pač. Ja. Živijo, jaz sem Peter. Jaz sem Aleš. Jaz sem Janez. Pa Janez, ja, vsi smo in danes smo po dolgem cajtu ena moška družba, itek da v Bohinju in gremo. Janez nas naj upele po enih brezpotih na, kaj že gremo na? Škednovc. Na Škednovce, evo, to je to. Gremo, a ja, smo pa na planini Blatov. Tukaj bomo predvidoma dol prišli, gremo pa najprej na Krstenico, pa pol tam gor na sedlo pod, na jezerca še, pa na sedlo pod Stogom, pa direkt gor proti Škednovcu. Bomo pa še videli, kako bomo nazaj dol prišli. Tole je pa planina Blato. Teli grdi vlaki se bomo izognili, tukaj na levo, ker je markirana potka. Drugače pa, če bi šli po teli vlaki naprej, pa da enkrat zmanjka, ampak naprej pa potka pripelje do planine Grintovca. Pa tudi drugače tle gor gre pot, se pravi, se lahko pride tudi po tej vlaki, na Krstenico s kakšnim štirikolesnikom pa kaj takega. Spotoma smo še malo najedli. Zajtrk sem sicer pojedel, ampak tole rečemo, da bo za posladek. Prvi pogled proti Rodici. Kot vedno pravim, poseke so tudi za kaj dobre, če ne drugega za razglede. Podoben, ampak še veliko lepši razgled. Bo res treba pove. Ti pa tudi nižji pove, so pri nas. Glede na to, da gre tukaj Aleš prvič, bomo vse razgledne točke pogledali. Je pa tole drugače spodnja lovska hiška. Tukaj so včasih malo lepš nabod videli.
Toyota gre pa povsod, a ne. Je bila pa Lemitska, ne Toyota. Pa res je lepo ta zelena pa ta modra ozadja, ne. Kontrast, ne. Ja. Sploh je, dež opere. O, kaj se vidi na krne. Kar na dlani. V tole smer smo pa namenjeni. Gremo pa prej še, ne vem, prekrasne razglediše. 1666. Tukaj gor so prišla z Janezom v turi, ker smo šla iz Voj, sem gor pa po telih Fužinskih planinah. Tale gor je Tost, Werner, zadnji je Kredarca, tamle se pa Mali Triglav tudi že vidi. Pogled proti Bohinjski Bistrici, tole Pokluka, pa Uskovanca, spodaj Grintovca, pa Voje. Pol smo tamle je še Viševnik, Ablanca, Mali Veliki Draški vrh. Tukaj se pa tudi že Triglav. Danes je šla Martina z Matejem, se pravi svojim sinom, na Triglav. Po krajšem postanku pa gremo proti jezercem. Tole pa še pogled na celo Krstenico, na južni Bohinjski greben, tamle dole Krn. Mi gremo pa tukaj zadaj na jezerca. Tukaj gor med Macesni je jezerski stok, potem sta Adam pa Eva, tistle je naš cilj, Škednovc, tukaj zadaj so pa ogradi. Še rožica, ne? Zdaj počasi prihajamo na jezerca. Doma začuda ni. Pa mene čud. Za mene čud, da je kravec.
Tili so pa še bolj igrivi. Drugače pa tukaj na jezercih, če bi šli desno, bi šli proti ogradam. Tukaj gor gre markirana pot proti Velmu polju. Mi pa tlele po nemarkirani oziroma po brezpotju. Mi pa gremo v smeri Mišelskega prevala. Zdaj bomo začeli pa malo bolj na močno ugristi kolena. Nad nami je Prevaljski stok, tole gor je naš prvi cilj, pol pa tukaj gor do tega sedla pa naš osnovni cilj, danes Škednovec. Prav presenetljivo, da smo že tlele do prvega snega prišli. Tole, ki pa vidite, da je na sveže nametan, pa ni en tle z lopato skakal, ampak po mojem, da tole delo svizca. Tale se pa zadama pride, pa zeve. Tole pa prav VIP prostor, tako je shojen od svizca. Tole pa pogled proti Debelemu vrhu. Upam, da vam približam prav pokazal. Takole se vidi vhod v jamo pod Debelim vrhom. Seveda me tudi tja Janez že peljal. In to na turi, ko so šla na Vršake, pa so se pol vračala po dolini pod Debelim vrhom. Da si kar poglejte, top video. Pa smo na markirani poti tik pod sedlom. In se pa nova obzorja odpirajo. Desno je Tost, pod njem je Vodnikov dom, Vernar, tam čisto zadaj je Rjavina, gor je pa Mišel vrh, pod njem je pa Koštrunovec. Drugače pa tole Aleš, ne? Spodaj pod njem pa pot, ki preč tale Mišelski preval. Po teli poti, to je nemarkirana lovska, mislim, da sem obšel tale Prevaljski stok. Lanske turi, ki sem šel in ko sem se nazaj proti Krstenici vračal, pa proti Blatu iz Velikega Špiča. Potem gre nemarkirana pot, ki gre gor. Po teli tle smo mi prišli. Tukaj spod gre pa proti planini Las. Ja, na drugi strani seveda pa potka prihaja iz Velega polja oziroma iz Mišelske doline. Spet je tle en kup planike. Ni pa še začetka avgusta, izgledajo pa že take, ki so konec septembra. Tole vam prav posnet kakšne mini planike. Poglejte v smeri planine Las. Tole so ogradi. Tole v tej smeri smo mi prišli, spod po doline. Adam pa Eva. Pod zadnje je Jezerski stok. Tole pa Prevaljski. Pa če še malo obrnem, smo pa na Tostcu, Vodnikovem domu in Velmu polju. Tudi še kakšna murka se najde.
Tukaj se lepo vidi, saj uživo, en tak naraven most, noter brezno, ki je polno snega. Tam je gor pa en kos janeza, ki globoko diha. Kakšna naravna okna. Tale pa še malo bolj izrazit most. Da gremo čez. Past se ne sme, ne? Tegale zadnji prepoznate. Grad smo pa zdaj že kar orenk nad 2000 metri, gremo pa malo nad 2300 metrov, kakor je vrh. Danes nismo blaženi med ženami, ko smo sami fantje, smo pa blaženi med planikami zdaj. Dober tek, Janez. Hvala. Aleš je pa tak vzoren gornik. Ja. Ima čelado, gojzdarje, jaz smo pa kapco, pa pohodne čevlje. Pa kratke hlače. Ja, pa dolge hlače, ja. Zdaj pa dol z tegale grebena, tukaj smo imeli pavzico, kot ste videli, se na tale melišče spustimo, pa pol levo gor po grapi, ki se pa ne vidi. Zdaj pa tukaj gor, pa unele grabci naprej. Zdaj pa ciljamo tjale gor. Kakšna panorama je. Tukaj je kar precej strmo, tako da treba malo po S4 tudi. Pa še en pogled proti Triglavu. Gor bo prav veličasten, že tle je hud, gor bo pa nor. Evo ga, jaz sem na grebenu, tik pod vrhom, takle imam pogled. Aleš, ima še kakšno minutko, Janez je pa še kakšno minutko nižji. Tole pa še pogled, po mojem, da so vršaki že tole. Pa proti debelemu vrhu. Tudi tle planike. Še malo. Med drugim imamo pa tudi že pogled na planikov. Tukaj imajo pa Zoisove zvončnice, malo družbe. Evo nas na vrh. Dobrodošli na Škednovcu. Malo se počakamo, pa razgled pogledamo. Glejte to, ke šerif v Ameriki. Badge imam, badge. Ja. Malo sem se dal zdajle podučiti, nam čisto preveč klamf strelil. Tole je vrh Hribarc, zadaj se, ne vrh, ja vrh Hribarc, zadaj se vršaki vidijo, svizec se dere. Pol je tole Poprovc, tale je Kanjavc, Mišelski konc. Pol imamo zadaj, se je Razor vid, tamle.
Pa Triglav, Prisojnik, miš da je, ne vem, če se ga vidi, po mojem bolj levo. Pa Planika, dva žejna možakarja. Pa tole že vse poznamo, ne. Zadnji se spet Rjavina vidi, pa ali pa Rjavina verjetno, ja. Pa Mišel vrh levo, tole je, no, kaj že, Vernar, pa Tost, spodaj Velo polje, pa smo zadaj na Ratitovcu, pa tukajle Stogi spodaj, to smo se prehodili, tamle je Krstenica, tukajle zadaj tako je Bohinjsko jezero. Pa smo pa tamle zadaj Smučišče Vogel, pa Debel vrh, pa smo počasi že krog okoli. Selfie z vrha, če smo že timelapse uno stran snemali, da bomo vsaj prigledali. Zdaj pa sestop v smeri vrha Hribarc, pa se pa še odločimo, če gremo še kaj gor, ne. To je to.
Še malo akcije bo. Glavne se stop zdaj. Ja. Je pa za Škednovc Tine Mihelič napisal, da je to največji izziv med vrhovi, med bohinjskimi vrhovi. Tako da tudi tale sestop ni odmuh. Počasi in previdno ter preudarno. Ne, tukaj greš pa spod. Tukaj sem šel pa dol pol. Kakšen razbit teren je spod, ha? Tale stena mora biti pa kar izziv za plezalce. Janez pravi, da smo zdaj pa ven sta lepšega. Pravim, da Janez pravi, da smo pa zdaj ven sta lepšega. Malo se še spustimo, pa še kele gor. Ti kar govor. Super naj uno. Je lepše le dol. Me vidite dol, kam maham. No, poj samo ga se je prašil. Lepo. Na tej strani je pa orang stena v Škednovcu. Dele pa eno pauzico še na hitrco. Pa v pohodniške nastavitve pa kele gor. Ko pa zdaj? Zdaj malo lažje. Ja, ampak zdaj bo pa malo težji. Ne bo. Dihali bomo bolj. Važno je tle, to je. Ja. Tukaj pa tak teren, da greš, možici so, tako da veš okvirno kje iti, pa svojo potko najdeš, oziroma kjer ti srce poželi. Sam paziti moraš, da kakšen brezenot ne padeš. Imamo pa še ne par 10 metrov do vrha. Čist na obzorja je. Čist na to, bravo. Gremo malo pogledat, kva se noga vidi. Tole sta oba vrhova Kanjevca. Poprot smo že prej videli. Zadnji se pa pol tamle vmes. Se pa pol že Viš pa njegova skupina, oziroma pa Montaž pa njegova skupina. Tole so pa pol greben Vršakov. Tamle dol se pol, po mojem tole, da se Zelnarce, da je en od Zelnarc. To je pa pol dol greben Voglov, zadnji seveda Krn. Ja, hudo je. Predel planotast. Ja. Ja.
Selfie sta najvišjega vrha danes. Ali pa tudi ne, bomo še videli, kako sem odločil. Za vsak slučaj. Ja, ja. Dan je dolg. Ampak smo pa drugače na vrhu Hriberc. No. To je to. Zelo blizu avtoceste, se jih sliši vse, ampak nikjer nikogar okoli nas. Tišina. To je pa Luksus. next level. Next level. Ja. Neč, gremo naprej. Imamo gor pa dol. Ampak malo bomo imeli sam še dol. Še ta zadnji vrh. V telem grebenčku ali pa grebenu. Tukaj dol. Tale prav ne vem, kam gre. Verjetno na kele gor na Vršake. Več pa tukaj gor je pa že ta najvišja točka na Hribercah, ki gre pot iz Doliča proti Prehodavcem. Pa Kanjevec, oba. Aleš prav, da bi še kaj gor skočil, ki še ni bil gor, no pa sem ga zdaj lahko mi prepričal, da mogoče ni najbolj pametno. Tele doline sami muka. Ja, Sem pa šel. zdaj smo prišli do skrajno, mislim, da zahodnega dela naše ture. Tu je tale točka spodaj in tukaj obrnemo nazaj. Dolina pod Debelim vrhom, pa pol se držimo za planino Las. Še enega si našel, kva? Martina, ta pa lepši, kot ti, kadarkoli najdeš. Zdaj ciljamo nekje na tole prečenje, tamle direkt pod Senco, pa pol tjale gor, pa na ono stran proti planini Las. Zdajle smo na hitrico predebatirali, ali gremo raj to, kar sem prej rekel, tjale gor, ali bi šli mogoče dol po dolino, doline pa kaj, pa pol desno, ne. Sam je daljša, pa še verjetno več višincev. Tako da si lahko mislite, kva smo zbrali. Kakšne ogromne skale, a? Da ne bo vse skupaj preveč lušten, moramo še kar gor. Tole pa še pogled nazaj proti Hribercem. Evo, danes imamo pa turo od mosta do mosta. Tukaj dol pride pot z Debelega vrha, mi pa počasi prihajamo na drugo stran pobočja ali greben ali kakorkoli. Zdaj pa praktično sam še dol. Tukaj sem privoščil še eno pavzico, pa praktično sam še dol. Še en vzponček imamo, no, s planine Las. Tega kolesarjem sem, da imajo pa grozno visoko. Pa gremo naprej.
Še malo pa bomo na markirani poti. Smo se pa praktično cel dan potikali po nemarkiranih poteh ali pa po brezpotih. Na Jezercih smo zapustili markirano pot, jo tamle pod Prevalskim stogom sam prečali, pa naprej daleč od markiranih poti. Zdaj pa spet počas na markirane poti. Prav zanimivo, da je napisan smer za Debeli vrh. Glede na to, da ni markirana pot. Par 10 metrov višji je razpotje, kjer gremo lahko zberemo ali proti Krstenici pot, ali na ograde, se pravi čez ograde, ali pa itek, če nadaljujemo tukaj gor, gremo pa proti Velmu polju. Še malo rožic. Janez skoči še po en hlebček sira, pa si ga pa še vodo natočiti. Izgleda, da sva oba žejna. Tako da, če hočete eko, bio in čist sir od tle gor, tlele še en vodotoč. Pol pridite na planino Las ali pa planina Krstenica, ima tudi še čisto od tlele, od krav, ki se tle pasejo. Tlele bomo imeli pa še en obvezen postank in ta zadnja pauza s telim razgledom. Pa gremo počasi proti blatu. Čez Cagovc. Mi smo se za zaključek preselili k cerkvici svetega Pavla, rekel. V Staro Fužino, da naredimo zaključek in povemo, kako je bilo. Ne, ti, ki si danes najbolj zelen bil. Zakaj zelen? Ne, za turo. Za tako. Čisto vse novo. Ja, jaz bom rekel, smo se že dvakrat vmes je bilo dobro rečeno, tako prav next level, ne. Ker je tura res v takem okolju grebenska, brez potja, nobenega nikjer, tako da mislim... Travniki, ful rožca. Ful rožc. Ja. Tako da
noro. Pa razgledi so bili Razgled, danes. vreme. Ja, Vreme je bil res idealen danes. No. nikjer ni nikogar. Ja, pa nikjer nikogar. Ja. Top. Pa ti, Janez, ki si najbolj domač v teh koncih. Jaz bi vsemu rečenemu potrdil. Razumem navdušenje enega, ki je bil prvič v teh koncih. Ampak tudi, če 10-krat ponoviš to turo, je še vseeno. Si navdušen. Ja. Jaz sem tudi kar velik del poti, sem prvič delal, ampak ni pa tako čist. Sem že bil itek v teh koncih, no, ampak ta greben sem prvič delal pa res. Mihalič je lepo povedal, je prav povedal, po mojem, da je tole kar eden bolj zahtevnih bohinjskih vršacev. Ne. Da, ful dobro. Jaz sem celo pričakoval mogoče, da bo malenkost lažji, ampak je bilo ene par mest, je bilo kar izpostavljenih, pa takih zabavnih. Greben sploh. Ja. In za gor in za nazaj Ja. še sploh. Ja. Posebej, tako da tura ni glih za Ne, ni vsakega. Ne, sploh ne. Zdaj tisto, ki je zelo v redu ali pa domač Izkušen gornika, ne, ja, pač. z brezpoti, Ja. bo tukaj ful užival. Tisti, ki pa niste vajeni brezpoti, pejte pa Se pa prej tega kam ne drugam. lotite, ja. Ja, kakšno drugo pa pol pač ene parih naredite. Ali pa našega gorskega vodnika, planinskega vodnika vzamete pa vas pele. Njega. On je tukaj domačin, on tukaj je. Sivnik. Pa še nekaj bi rad, Tebi nam. pa še nekaj bi rad podaril. Ful sem vesel, da sem danes poznal Janeza, ker sem videl te videe, ki sta imela s Petrom, so mi bili eni boljših, tako da sem res ful vesel, da sem danes bil del te zgodbe. Odprave. Odprave. Tako da super, ful hvala. Ful smo se dobro imeli. Ja, res. Drugače smo za turo smo rabili vse skupaj 11 ur, 11 ur. nič se nam ni mudil. Ja, nekaj računali smo čez palce, 3 ure postanko smo imeli, ampak res se vsi zelo Ob takih strinjamo. razgledih. Ja, da se je splačalo res v izi si vzeti. In tako, kar na ene parih koncih, ko smo se usedeli, bila tako čista tišina. Tako, muhe se je slišalo. To je to. Malo ljudi škoda, ker nismo nobenega kozoroga srečali. Ja. To smo malo upali. Ampak preglasni smo bili. Ja, verjetno. To. Verjetno bolj na jesen, veš, da se Ja. silijo v ta konc. Ja, možno je. A imaš še kaj? Mislim, da ne. No. Ja. Ja, Ja, Še bomo šli v te turo konce, se ne. da skrajšati. No. ja. Najkrajša, ki bi vam jaz priporočil iz planine Blato do Laza, posir ali skuto ali maslo. Ja, Obvezno. Obvezno. Ja. Janez bo danes, pa jutri, pa naslednjih 14 dni užival v hlebčku sira. Drugače pa, ja, še bomo šli tle, ne? Ja, Še. definitivno. In ima Janez že plane oziroma načrtovane ture za nas. Da se še kakšne kroge pentlje delati v tem koncu. Odlično. Ja, nič kaj. Zdaj pa jaz hočem še kaj se ukopati. Mislim, bo poslovila. Ne? Ja. Tako da, lepo se imejte, No pa, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte. Bo še kakšen kaj povedal? Pa ker vem, da Exodus je krščanska televizija. Ja, Ne? ja. Poleg naših še pozdraviti svetega Pavla. Ja. Ajde, čau. Živijo.
pa voda bolj topla kot zrak.